Marsikdo ima pri odločanju, kateri študij izbrati, velike težave. Zato Mariborska fakulteta za naravoslavje in matematiko že vrsto let organizira teden odprtih vrat, na katerem mladim obiskovalcem na zanimiv način predstavi študijski program. Namen tega tedna je približati naravoslovje in matematiko širši javnosti. Pokazati tule na tako morda nekonzervativen način, bolj pristopno, priljudno, da so to pravzaprav čudovita področja, da so izjemno zanimiva in da so še kako zelo uporabna tudi v vsakdanjem življenju. Jaz sem imel predavanje z naslovom Kulturni observatori. Gre za to, da je na internetu že tolikšna količina podatkov, ki je v bistvu primerljiva z številom atomov v molekuli ene snovi. Količina podatkov, ki nam je vedno bolj dostopnih, je že takšna, da bi lahko uporabljali enak pristop, kot ga uporabljamo pri fiziki, na delcih, na ljudeh in na naši družbi. Predavanje je bilo namenjeno gensko spremenjenim organizmom. Ne toliko, kako jih naredimo, tehnikam, tehnologijam, ampak predvsem temu, kako jih sprejemamo. Obiskovalci pa so lahko na fakulteti preizkusili tudi svoje spretnosti. V tem tednu imamo že tradicionalne delavnice za učence osnovnih in srednjih šol. Te potekajo do popoldanskem času, na nje se je treba prijaviti. V popoldanskem času pa izvajamo eksperimentalnice, ki so pa za širšo javnost. Sem so vabljeni prav vsi. Poleg eksperimentalnic, ki jih sedaj vidite tule v tej avli, je odprt še vivari. In potem imamo pa še v sosednjem prostoru tudi Teslo transformator, ki strelja v okolico tudi nekaj metrske strele. Tukaj imamo v bistvu nekaj zanimivih problemov. Activity z matematičnimi pojmi, različne primere, ugank za kovanci, simetrične like oziroma telesa za sestavljati, različne igre z žigalicami in pač nekaj zanimivih stvari. Tukaj preizkušamo, kako so sončna očala sploh učinkovita, pa tudi sončne kreme. Namreč to lahko preverimo tako, da pošljemo svetlobo in zmerimo prepustni filter z spektrometrom in potem pogledamo, koliko je te prepuščene svetlobe v ultravioličnem delu spektra. Imamo zelo zanimivo tekmo, kdo pa tekmuje? Vrtinčari. In kaj so vrtinčari? Vrtinčari so ploski črvi. Spada na primer v isto skupino kot trakulje pa metljaji. In kakšno je bistvo tele tekme? Te živali, nekatere od teh živali živijo v potoku in pač plavajo proti vodnemu toku, da jih tok ne odnese. In mi pač ugotavljamo, kako močen vodni tok je lahko, da živali ne odnese in potem se živali obrnejo proti vodnemu toku in sledijo te cevčici, po kateri teče vodni tok. Tukaj pa na podlagi geometrijske morfometrije v bistvu določamo točke na obrazu in na podlagi tega potem ta obraz primerjamo z bazo podatkov, se pravi z bazo slavnih oseb in potem te ljudi primerjamo z obrazi slavnimi osebnostmi, tako da na podlagi tega se potem ugotovi, komu je recimo ta punca najbolj podobna. Glede na to, da je sedaj ves postopek še v procesu, a morda že pričakuješ, komu iz tega seznama bi lahko bila podobna? Niti ne. Niti ne. Kaj pa misliš, tukaj vidiva seznam, katera bi najrajši bila? Ne vem, tak. Kaj bo, bo. Za konec so bodoči mladi naravoslovci in matematiki svoje nove izkušnje lahko uporabili še v vivariju, kjer poleg znanja veliko šteje tudi pogum.